danes v Pomurskem dnevniku. Obarjada v času kurentovanja. Ljubezenske spletne prevare. Ovadena storilca v krvavem obračunu. Iščejo nove sodelavce. Vreme jutri delno jasno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Letos bodo na Ptuju pripravili že 14. Lions Obarjado, največji humanitarni, družabni, kulinarični in karnevalski dogodek na prostem v okviru delovanja vseh Lions klubov Slovenije in širše. Obarjada na Ptuju tradicionalno zaznamuje otvoritveno soboto kurentovanja na dvorišču minoritskega samostana zadnja leta ne manjka obiskovalcev. Obarjada je prvi vrsti humanitarni in pa družabni dogodek. Namreč z tem dogodkom povabimo vse naše ekipe, ki so dejansko podjetja, ki donirajo sredstva za sodelovanje na tem dogodku in seveda poleg teh sredstev, ki donirajo ekipe in ki jih donirajo tudi obiskovalci, ki se udeležijo tega dogodka, se naberejo sredstva, ki jih denarna sredstva, ki jih potem razdelimo družinam. Sredstva bodo letos namenjena 7 družinam. Pravilo v našem klubu je, da aktualni predsednik ima pravico sam izbrati temo, zato se je naš predsednik dr. Čeh odločil in klub je izglasoval, da izbere 7 družin, ki so v veliki stiski in to na način, da se je to pregledalo, kaj tem družinam manjka in oprema, govorim o štedilnikih, hladilnikih, pralnih strojih, bi jim naj pomagala, da začnejo normalno živeti. Tudi pod mladek Lions kluba Leo klub Ptuj v času kurentovanja pripravlja svojo tradicionalno prireditev. Likovna kolonija je naš dobrodelni projekt, že od same ustanovitve. Letos ga prirejamo v Mihaličevi galeriji na Ptuju. Seveda v kontekstu slik bomo tudi mi ponudili naše slike, ki bodo na dražbe. Izklicne cene slik so 60 do 90 evrov, letos bomo ponudili 6 slik. Namen našega dobrodelnega projekta pa je ta, da peljemo otroke iz socialno ogroženih družin na izlet, na celodnevni izlet po Sloveniji. Leto se bo na Obarjadi merilo 22 ekip, organizatorji pa pričakujejo tudi nove okuse. Letošnje leto imamo prijavljeni 22 ekip. Nekih posebnih novosti ne bomo vpeljevali, se pa nadejamo, da bomo pa lahko probali verjetno spet kakšno obaro, ki bo malo drugačnega ali pa novejšega okusa. Čeprav večjih novosti ne bo, pa bo ena izmed njih nastop pevke Ines Erbus. Mi smo na Obarjado prišli preko predsednika Lions kluba Albina Brencla. On nam je predstavil idejo in mi radi pomagamo, ker mi radi najprej nekaj damo, da bi lahko kaj vprašali. Ona ima tako široki spektar repertoarja, tako da se lahko prilagodi točno prireditve, ne? Da lahko poje tudi stvari, ki si jih ljudje tisti dan na tisto uro želijo. Ne? Na letošnji Obarjadi naj bi vse ekipe skupaj pripravile približno 4000 obrokov, ki jih bodo razdelili med obiskovalce tega humanitarnega dogodka. Bi nekomu, ki ste ga spoznali na spletu, kar tako nakazali denar na njegov bančni račun v Turčiji. To je le v zadnjih 2 mesecih storilo kar 14 komitentk Nove KBM, ki so prevarantom nakazale več kot 200 tisoč evrov. Lažni profili se običajno po Facebooku predstavljajo kot zdravniki v Siriji, marinci na mirovni misiji v Iraku ali odoveli delavci na naftni ploščadi. Dopisovanje po spletu lahko traja tudi nekaj mesecev, preden ti šarmantni gospodje z zlomljenim srcem zaprosijo za denar. Na Novi KBM so na posebnem oddelku za preprečevanje prevar postali pozorni na večje število nakazil s podobnimi nameni. Išlo to za plačilo neke carine, za plačilo mogoče zdravnika, nekih sorodnikov, za plačilo tudi poročnih listov, poroke, dokumentov, da bodo prišli v Slovenijo. Prevaranti namreč z lažnimi profili ciljajo na točno določen profil ranljivih žensk. Gre za žensko v srednjih let, ki je mogoče malo bo že osamljena, otroci so že, recimo odrasli so že šli, ponavadi je tudi ali ločena ali vdova. Prepričajo jih tudi najbolj zapletene in neverjetne razlage, kot je zgodba delavca na naftni ploščadi. So pa to naftno ploščad obkolili gusarji,
in on je imel pač sabo tisto skrinjo družinskega bogatstva, ki jo je pač želel samo njej dati, ker je samo njej zaupal in ona bi pa samo 5000 evrov plačala neke carine. Ženske, ki so takšnim zgodbam nasedle, so celo najemale kredite. Denar so nakazovale po spletni banki ali pa gotovino prinašale na bančna okenca. Tudi to je bil alarm za banko. Prinesejo v bančni sektor gotovino. Ta gotovina v teh primerih je največkrat sposojena gotovina od znancev in prijateljev. Bančni računi v Turčiji so namenjeni le za pranje denarja. Se IP naslovi prevarantov običajno vodijo v Zahodno Afriko, kjer se sledi za njimi hitro izgubijo. Če že policija gre to preučevati, ne, mi nimamo podatko, da bi kadarkoli kakršenkoli primer bil uspešno raziskan. V Centru za kibernetsko varnost so lani prejeli 40 prijav, a je takšnih prevar zagotovo več, saj si žrtve v njih niti ne upajo spregovoriti na glas. Zoper mladoletna storilca, vpletena v nasilni incident, ki se je novembra odvil v središču mesta, je bila podana ovadba. Dve osebi sta bili takrat zabodeni z nožem in sta morali poiskati zdravniško pomoč. Policisti policijske postaje Murska Sobota so zaključili preiskavo pretresljivega medvrstniškega nasilja, ki smo mu 12. novembra bili priča na pločniku v blagovnici. Zbiranjem obvestil in ogledom kraja kaznivega dejanja je bilo ugotovljeno, da je prišlo do spora med dvema skupinama mladoletnikov. Dve osebi sta bili zabodeni z nožem in sta iskali zdravniško pomoč v bolnišnici, kjer je bilo ugotovljeno, da sta bili lahko telesno poškodovani. V tej zvezi je bila na okrožno državno tožilstvo v Murski Soboti zoper dva mladoletna storilca podana kazenska ovadba zaradi utemeljenega suma storitve kaznivega dejanja povzročitve lahke telesne poškodbe, pojasnjujejo v policijski upravi Murska Sobota. Kot dodajajo, pa je bil uveden tudi postopek v prekršku zoper enega kršitelja zaradi kršitve določil drugega odstavka 6. člena zakona o varstvu javnega reda in miru. Le še dober mesec in pol je do dne, ko bo v svoja vrata odprl paviljon Expano, posledično pa se bodo odprla tudi nekatera nova delovna mesta. Paviljon Expano bodo po besedah župana Aleksandra Jevška uradno odprli 12. aprila, naslednja dva dni, torej 13. in 14. aprila pa bo potekal tudi dan odprtih vrat za občanke in občane. V notranjosti paviljona Expano bo deloval tudi gostinski lokal, ki bo obiskovalcem ponudil prekmurske kulinarične dobrote in za katerega je soboška občina objavila poziv za javno zbiranje ponudb. Na koncu so izbrali družinsko podjetje Junior, ustanovljeno leta 1990, ki ima znanje, izkušnje in tradicijo. Gre za podjetje, ki si v Mariboru lasti že dva lokala pod imenom Tako, zdaj pa nove sodelavce išče tudi v Murski Soboti. Na spletni strani Zavoda za zaposlovanje je namreč razpisanih 6 delovnih mest in sicer za 2 kuharja in 4 natakarje, prijavijo pa se lahko tako moški kot ženske. Delodajalec ponuja zaposlitev za poln delovni čas za obdobje 6 mesecev, zahtevana izobrazba pa je končana srednja poklicna šola, kot alternativi pa sta navedeni srednja strokovna ali srednja splošna šola. Ob tem morate imeti osnovno znanje dela z urejevalnikom besedil, delodajalec pa zahteva tudi osnovno znanje angleškega in nemškega jezika. Delo poteka v 2 izmenah. Delovno mesto v paviljonu Expano pa ponuja tudi razvojni center Murska Sobota, ki išče vzdrževalca. Od kandidatov pričakujejo vsaj 6 mesecev delovnih izkušenj, 3 mesece pa bo potekalo poskusno delo. Ob tem zahtevajo osnovno poznavanje računalniških omrežij, urejevalnika besedil in operativnih sistemov. Urnik dela naj bi bil precej gibljiv, delo pa bo predvidoma potekalo od ponedeljka do petka od 10. do 18. ure. Na spletnem portalu sobotainfo.com sporočajo o zanimivem prostem delovnem mestu, za katerega je plačilo sanjskih 500 evrov na uro. Za kakšno delo gre, preverite na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice.
Jutri bo na zahodu delno jasno, drugod zmerno do pretežno oblačno, popoldne in zvečer ni izključena kakšna ploha. Kakšno vreme nas čaka čez vikend pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli jasen dan s temperaturami okrog 14 stopinj Celzija. Opoldne ste v Ukrajinskem parku Goričko namerili 10, v Murski Soboti, Radencih in Lendavi pa 11 stopinj Celzija. Jutri bo na zahodu delno jasno, drugod zmerno do pretežno oblačno. Popoldne in zvečer ni izključena kakšna ploha. Popoldne bo začel pihati veter severnih smeri, ki bo izrazitejši ponekod na severu in vzhodu. Najnižje jutrne temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru od 2 do 4, dnevne pa okoli 12 stopinj Celzija. V soboto bo precej jasno in vetrovno. Na Primorskem bo pihala zmerna do močna burja, občutno se bo ohladilo. V nedeljo bo sončno, veter bo oslabel. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od minus 7 do minus 5, čez dan pa od 1 do 10 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku, več zanimivih vsebin pa poiščite na našem spletni strani. Nasvidenje do jutri.